Nesporni derbi kroga je potekal v Ljudskem vrtu, domači Maribor je pričakal Celjane. Dvoboj prvo in drugo vrčene ekipe, letos pa so Celjani izjemno neugoden tekmec za Mariborčane. Pet medsebojnih tekem, tri zmage Celja, remi in ena zmaga tudi za ekipo Maribora. Tole je že prva akcija, streljal je Terviševič po podaji Agima Ibrahimija nekoliko mimo celjskih vrat. 16. minuta, prvi gol za Mariborčane, najvišje je skočil Marko Šuler in zadetek Šulerja pa podaji iz kota Erika Janže. Še ena akcija vijoličastih, Tavares je podal pred vrata in nekoliko prepozno je skušal podati in dobra reakcija celjske obrambe, prvi strel tudi gostov, meril je Benjamin Verbič. V 29. minuti je Maribor povišal svojo prednost, lepo se je znašel Volaš in žogo spravil mrežo ter povišal prednost Maribora na 2:0. Do konca prvega polčasa še ena akcija na vsaki strani, najprej priložnost Maribora, Ibrahim je meril in izbija kotnik. V zadnji minuti prvega polčasa še strel Sanja, ki je streljal iz obrata, tokrat zgrešil mariborska vrata. Drugi polčas pa je prinesel prav tako odprto igro in tole že prva priložnost za goste Lendriče meril, izkazal se je Jasmin Handanović. Izjemna priložnost za povišanje prednosti. Do žoge je prišel Bohar, na golovi črti pa so rešili gostujoči nogometaši, Klemenčič je preprečil zadetek. Potem pa žoga pred vrata Maribora in nespretnost v kazenskem prostoru, Rajčević je igral z roko in to je bila 11 metrovka, Lendrić je stopil v žogi in uspešno izvedel najstrožjo kazen. Znižal je zaostanek in Celjani so upali na preobrat, ampak malo je dvome razblinil Agim Ibrahimi, prava mojstrovina Makedonca in izjemno lep zadetek iz prostega strela. Do konca še nekaj obetavnih akcij, takole je padel še en gol v mrežo Celja, ampak tale gol je bil razveljavljen zaradi prekrška v napadu. Na to priložnost za Volaša, odlično meril, ampak kotnik je bil na pravem mestu, tokrat izjemno dobro postavljen. Do konca dvoboja še nekaj poskusov, najprej je preigraval Nigerijec Sani in obramba Handanovića. Na to pa še napad Maribora, poskušal je Volaš in tokrat je s temle strelom stresel le prečko. Celjskih vrat ostalo je 3:1. Vendarle pa je Dalibor Volaš zabil nov gol v mrežo Celja, bil je spreten, pred vrati. Bil je pac, v žogo pa je še enkrat uspel poslati za hrbet vratarja Kotnika, na koncu 4 goli v celjski mreži za visoko zmago 4:1. In s tem je Maribor storil velik korak k obranitvi naslova. Pa, sigurno da ne, vendar res smo bili danes izjemni. Smo kontrolili tekmo 90 minut, predvsej smo držali žogo, kar je najbolj pomembno bilo. Vsakeč, ko smo bili blizu gola, smo bili nevarni in to je zahtevo tudi od nas treneri in mi smo res danes uživali na terenu. Ne, sigurno ne. Mi smo šli v tekmo seveda na zmago, vendar to tekmo je bil pač Maribor boljši, moramo priznati premoč in zasluženo zmaga Maribora.